dejanje turistov, slikati se na prelazu. Zdaj bomo probali jetonček. Čeprav zadej pa nekaj grozeno spodbudno. Tako je čist na nov skrčena pot. Zdaj je to pa park dovolj. No, tale se mora zmeriti le nastavljati. Takole vzorno narejene stopničke, da se ne uničuje podlaga. Ne, moj preprost, ne. 4WD. Mi pa tle zadej na škrge. Ki je že letos toliko govora o vehtah, oziroma snežnih opasteh. No, tle je ena taka konkretna, ki visi nad grapo. Boh vedi, kdaj bo prišel vozen red. Za odhod. Idem se hvalo z vremenom. Ampak, glede na cel teden dežja, je tole prav super. Ni lih obetaven. Pa še malo je padat začel. Ampak, tira sto višinska bomo že še. Nežna neviščica. A ti si pa zmatran ali kva? A tako grozen je. O, Marija. Takole, tole je pa nam je štemplo. Na kjer mu koliko slup lahko rekel, da stavlja. Ti pa moraš biti čist na vrh. Možnost bi na veht. Da, zdaj si pa skrega nas mano, ali kva? Par krpic snega, že pod mojo megle.